Ljudmila Poljanec, Prešerno. Tiha cipresa na grobu ti rase, lira ti kamen kararski krasi. Z lire čarobne kot nedavne čase, tvoja se pesem nam več ne glasi. Srcem prerano so v grob ti odeli, slavci večerni ob grobu pojo, kot da so glase tajinske povzeli v srcu, ki spava pod nemo zemljo. Slavčim naš spev gostoli po krajini, kot razlega slovenski se glas. Vstajaš ti, pevec ob njem nam spomini, ki si ustvaril slovenski Parnas. Strune ubral si nam, liro posvetil, pesem o domu zapel nam sladko, ljubav do doma nam v srcih zanetil, potlej zatisnil si v pokoj oko. Tiha cipresa na grobu ti raste, lira ti kamen kararski krasi. Naša naj pesem najpoznejše čase tebe, naš pevec, ponosna slavi. Zora Tavčar. Odlomek iz knjige Kroži galeb. A če so sanje naša druga resničnost, mora biti v njih prostora tudi za raj, če ga je že zapekel toliko. Da, tukaj pa ne morem obtoževati sanj, da mi ne nasujejo vsega v izobilju. Lahko bi rekla, da sem pravi milijonar sanj. Tu se mi noči in noči razgrinjajo zeleni travniki, včasih s pisanim poljskim cvetjem, sanjsko povečanim in popestrenim z vrsto odtenkov in oblik. In sredi njih jaz, sama sredi narave, v občutju otroške sreče. Včasih pa se namesto mene v rahlem galopu pojavi sredi travnikov konj, vranec ali belec z vihrajočo grivo. Ali pa sem tisto morda jaz, ki dirjam proti daljnim obzorjem. Ana Marija Cemić, pesniki so itak že mrtvi. Pesniki so vsi že mrtvi, ušesa prislonite k tlom in poslušajte črve v zemlji, kako grobarijo po živem. Slikajte si portrete umrlih, ker pesm ni več ista. Izbiram si sama, Lek, Krka ali Neumani. Oklepam se vsakega stola, ki ima eno nogo krajšo od ostalih treh. Pa koga sploh briga poezija? Mešanje je že tako posranega. Saj veš, pesniki so itak že mrtvi. Uskladiščena bom raje počakala v formalinu, zgnila ne bom nikoli. Die young, stay pretty. Ker male otroke zebe sredi poletja. In ker male otroke resnično ne zanimajo hibe poetov. Pesniki so pocrkali, ljudstvo si je zamenjalo kri. Frekvenca ne bo več ista. Jaroslav Stoviček. Nenavadni doživljaji navadnega človeka. Krško polje. Marof, moj lepi rodni dom, veliko gospodarsko poslopje, nekoč gospodarska pristava na posestvu grofa Auersperga, s 1000 orali rodovitne zemlje, stoji še danes na samotnem griču blizu Leskovca pri Krškem. Od deželne ceste v dolini se vcepi proti Marofu bela vijugasta pot s prelepim drevoredom jabolk. Vsako pomlad je ta drevored v snežno-belem cvetju podoben stezi, ki pelje v bajno deželo sreče. Pol kilometra za Marofom, v zelenju visokih izbranih dreves, stoji gradič Turen, ki je še v mojih otroških letih bil grofovska last. Od gospodarskega poslopja na Marofu do tega gradiča vodita dve poti. Lahko greš po prvi, pod senčnim drevoredom, platan in skozi prelep park, številnimi belimi stezicami, ali pa po sončni cesti, odkudar se ti odpre čudovit razgled na širno Krško polje, kjer je v davnih časih rimska vojska zgradila mesto Neviodunum,
kot postajo na strateško pomembni cesti Oglej-Sisek. Na ruševinah Neviodunuma stoji sedaj prijazna vasica Drnovo. Ko danes v svobodi kmet orje to plodno zemljo, se mu včasih lemež zatakne za starinsko žaro z rimskim denarjem ali nakitom. Ljubljanski muzej ima lepo zbirko izkopanin iz tega kraja. Prelepo Krško polje je bilo žalostno in krvavo, ko je na njem v obupnem boju za pravico podlegla kmečka vojska Matije Gubca. Koliko pomladi je morala odcveteti po tej tragični bitki, prej, ko je tod zadonela ponosna pesem zmage marljivega ljudstva. Še danes sem srečen, ko se spomnim svojih deških let v tej čudoviti naravi. Še sedaj se mi v sanjah pojavlja podoba srebrne ceste, ki se je bleščala v noč in vabila srce v daljave. To je nočna podoba Save, ki je v mesečini vedno mamila moj pogled, ko sem iz otroka zrasel v dečka. Vlaka se je držal poseben vonj, ki ga ni bilo zaznati nikjer drugje. In kakor da se je s tistim vonjem spojilo tudi pričakovanje nečesa lepega, je legel na dušo s posebno drhtečim tonom in ta občutek je ni zapustil do konca potovanja. Potniki, ki so se med seboj poznali, so se pogovarjali o vseh mogočih stvareh. Zaprtimi očmi je Iča opijala domačo govorico in počasi, še preden se je vlak premaknil, se je začela zavedati, v kaj se spušča. Ne toži v svetu, o ne toži, če vse ti gre navzkrižem, s potrpežljivostjo se obroži in samo stani s križem. Saj svet z besedo le klepeče, ko pravi svoje nam sožalje, a v srcu prav mu je, poreče in mirno svojo pot gre dalje. Stojimo na pomolu in čakamo in kričimo v zarje večerov. In se selimo iz kraja v kraj, ker od dneva do dneva plačujemo dolgove. Nikdo ne ve, kako dolgo še. Zato bomo vseeno sejali žito v sanjah, pestojoč živo hrepenenje po kruhu, ki ne bo postal, preden bodo žita dozorela, preden se zrnje v mlinu ne izniči v prah. Le vstani, vstani, rod moj, dan se dela, obseva že obzorje zlata zarja, jekleni grotni sili kus viharja, zbudite se, omamljena kardela. Enotnost te pogube bo otela, trpinu naj bo dana pes denarja, usodo boljšo naj si sam ustvarja, a judež naj nečelo da pepela. Dovolj, odpusti moja domovina, avgur napoveduje dan ustajenja, mineva upu tvoja bolečina. In en dan prihaja boljšega življenja, če dalje mati bolj spoznava sina, umrlemu zdaj ti daj zadoščenja. Vera se je spogledala s Paragvajko. Ubogo bitje, je zamrmrala. Njeno obnašanje vzbuja smeh pa tudi usmiljenje. Kdo ve, kaj jo je do tega pripeljalo? Težke, neurejene razmere, morda od ranih dni? Verjetno ni našla nikogar, ki bi v njej videl zares človeka. Nikogar, ki bi jo kaj poučil. Revščina. Bolničarka je rekla, da so jo pripeljali tako umazano, da bi jo morali s krtačo očistiti. No, ne nazadnje, tukaj še vedno vode primanjkuje. Meščani si navadno sploh ne predstavljajo realne slike v podeželju. Življenje podeželana že tako ni lahko, še toliko teže je za indijanske rodove. Izgubili so svojo kulturo, civilizacija belih pa jih je prezrla. Anton Umek Okiški spomladi doma. Kličejo mile nazaj me modrice, ljubi domači, spet ločil se bom. Zdravi ostanite, srečni, veseli, Bog te obvaruj, samotni moj dom. Srečno zdaj cveteče veli vade, srečno tudi prijazno hladni log, let otroških blaženo zavetje, tihi raj, obvaruj zdaj te Bog. Mokrega očesa, gorko solzo, blagovoli, mili dom sprejet. Slovo jemljem s tolažljivim upom, da poljubil bom te kmalu spet. Bronislava Orehek, Svetla lučka. Daleč, neizmerno daleč, lučka moja sreče si, ko po tebi vedno znova duša mlada hrepeni. S svojim delom neumornim utopim si vse skrbi, ali zate, svetla lučka, v srcu upanje živi. V veselih dneh življenja in vse težke dni, noči,
ni je ure, ne minute, ki brez tebe odhiti. Marija Bajt o sreči. Ko leto jemlje slovo, o sreči več razmišljamo. Zaželimo si je drug drugemu tako obilo, če to bi se uresničilo, marsikaj v svetu bi na bolje se v hipu spremenilo. A sreča je nepredvidljiva gospa. Takrat, ko jo iščeš, je gotovo ni doma. Kdaj drugič se skrije v majhne stvari, iz cveta priklije, sredi prijaznih besed se navihano smeji. Če pojdeš po srečo in misliš na njo, najbrž skrila se ti bo. Ona pride, ko njej se zazdi, ti seže v dušo in tam obsedi. Za vsakogar sreča ima drugačen obraz. Za nekoga otroški smeh, za druge denar, ljubezen ali prosti čas. Sreča iz tistega kraja zbeži, kjer vladajo razprtije in le prepir se glasi. Najraje ima veselje, ljubezen in mir, ki njen so izvir. Mojca Andrejaš v krogu. Vse se nekje in enkrat začne. Življenje nebogljenega otroka z vzdihom, popek vrtnice se napne, preden razbohoti svoj cvet, sonce in veter prispevata svojim toplim pridihom. In tako od pomladi do pomladi, spet in spet, tako vrti se ta svet. Vse se nekje in enkrat konča. Življenje zrelega človeka z izdihom, razcvetena vrtnica se zapre, preden raztrosi svoj cvet, dež in sneg pomagata svojim hladnim dihom. In tako od zime do zime, spet in spet, tako se vrti ta svet. In spet poganja ta svet seme, ki pod snegom klije, in srček, ki pod srcem bije. Tanja Košar, moja pesem. Le svinčnik in papir, toplina v srcu in nemir, pomaga mi, da iz misli moje privabim si besedne roje. Abeceda slovenska mi pomaga, da nastane pesem meni draga, medtem ko vse si zapisujem, na krilih vetra v deželi že modrujem. V pesmi dano mi je potovati, se skrivati, blesteti, občudovati. Zdaj lahko sem jaz hudiček, angel, škrat in otročiček. V svoje pesmi, kamor se zatekam, tu gospodujem, umiram ali se odrekam. V njej spoznavam, mislim, hrepenim, reali se umikam, slutim, ljubim in živim. V vsej svobodi moji je vodič, tu sem vse in hkrati nič. Je pesem moja samo moj svet, ki vam ga skušam jaz odpreti.